Spoštovana predsednica Slovenske filantropije, primarij Anica Mikuš-Kos in draga Tereza Novak, izvršna direktorica Slovenske filantropije. In seveda ne smem pozabiti gospoda Pedra z Rdečega križa in seveda gospoda Hočevarja, ki je prišel z mano. Vedno znova se veselim srečanja z vami. Ne vem, kolikič smo letos skupaj. Z nekaterimi sem bila že kar precejkrat. In moram reči, vsakič mi je lepše. In mislim, da to navdušenje in prepričanje, ki spremlja vaše delo, se zelo hitro začuti že kar na začetku srečanja. In veseli me, da boste v tako lepem okolju in da si boste ogledali tudi ta čudovit hotel in boste začutili, da je vaše delo vedno bolj pomembno. Letošnji kongres je pa še toliko bolj pomemben, ker obravnavate nad vse pomembno vsebino. Ta obeležuje tudi mednarodno leto za dvig kakovosti življenja in za boj proti revščini. In seveda prostovoljstvo ima tukaj izjemen pomen. In prepričana sem, da ste prostovoljci skupaj z državnimi institucijami in različnimi oblikami pomoči, ki jih zagotavlja država, bistven člen pri zmanjševanju revščine in odpravljanju socialne odtujenosti. Menim, da je prvi korak, ki nas porine v revščino, pravzaprav socialna osamitev, izključevanje iz družbe in zapiranje v svoj lastni svet, ki ga preveč napolnjujemo s strahom in malodušjem. Ob revščini, ki se kaže v slabih življenjskih razmerah in pomanjkanju, je osamitev največja prepreka, da bi lahko človek zaživel polno in aktivno življenje. Osamitev jemlje pogum in zmanjšuje moč za aktivno reševanje lastnih problemov, ki so povezani s slabšim materialnim položajem. V mednarodnem letu revščine so med bistvene cilje postavili boj proti revščini v zelo širokem okviru. In ta ni le problem državnih organov, ampak tudi lokalnega okolja. In seveda bi bil že čas, da bi se lokalni politiki in župani kdaj pohvalili tudi z dejstvom, da so mnogo storili za to, da se je revščina v njihovi lokalni skupnosti zmanjšala in da njihovi občani presegajo statistični prag revščine. To govorim zato, ker se mi zdi nujno potrebno opozoriti na drugačne vrednote in politični prestiž lokalnih skupnosti in lokalnih politikov. Naslednje leto je pa mednarodno leto prostovoljstva in vi s svojim delovnim naslovom povezujete letošnjo in naslednje leto v okvire mednarodne pozornosti. To je prav in to je dobro, kajti prostovoljci ste res elita, ki vas odlikuje dobrosrčnost in pogum, da se lotevate problemov, ki jih mnogi želijo prikriti ali pa zmanjšati njihov pomen. Civilna iniciativa, društva in fundacije, v katerih delujete z namenom, da bi pomagali drugim, so dober organizacijski okvir, pa tudi dobra možnost, da se ustrezno organizirate in da ste še bolj učinkoviti. Rada bi pa opozorila še eno dejstvo, ki je pravzaprav moja lastna izkušnja. Ko mi je bilo najtežje in sem globoko žalovala ob smrti mojih dragih, predvsem mame, sem se zatekla k aktivnostim, ki so bile v pomoč in veselje drugim. In moja izkušnja je, da me je pomoč drugim okrepila in me naredila bolj samozavestno in sem lahko žalost počasi postavila na pravo mesto. In moram vam povedati, da odkar je moj mož predsednik države in še posebej odkar sem ambasadorka prostovoljstva, pa največ energije pravzaprav črpam iz tiste pozitivne energije, ki jo je čutiti ob srečanjih z ljudmi, ki delajo z veseljem za druge in s tem tudi zase. In prepričana sem, da so tudi vaše izkušnje take in da je prostovoljstvo resnično dobra možnost za več zadovoljstva in osebne sreče za vse. Na koncu bi rada se zahvalila še enkrat, da ste me povabili.
in da sem vam lahko spet par besed povedala in da bom spet odšla zelo dobre volje in polna energija za naprej z vašega srečanja. Hvala. Hvala lepa. Ne se bati, to je moj zadnji dan s nastopom. Mislim, da za vsakim govor sem gor prišel. Vendar bi gospej Barbari tako rad rekel,